Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes smo pod Krnom. Vam pokažem mojo družbo, Jože in Amelija, da bom prav povedala. Lejte, Jože Munih, verjetno ga poznate, ste slišali za njega. V glavnem, Jože pa Amelija sta me povabila na te posebne obredne kroge in res je neverjeten tukaj. Danes jaz ne bom govorila, ampak bo kaj povedal Jože. Tako da, Jože, daj mi zdaj tisto povej, kar smo prej začeli govoriti o tem, kako so v bistvu nastali tele krogi, v bistvu tisto, da prideš le gor sam, pa da še kaj novega spoznaš. Pa v bistvu ti krogi so stari, tam 5 do 10 tisoč let. Takrat so, tako pravijo, da je bilo izredno toplo obdobje, in so prišli bolj upoštevati za bivanje više ležeče pozicije. Tako da tu, recimo, konkretno na tem krogu, ki se zdaj nahajamo, je v bistvu dosti visoko gor, pa tudi strateška lega je bila v redu, voda je bila zraven, kar zraven je dolinca, kjer je bil kav, ki je stalna bila voda. In poleg naselbine, ki so jo postavili, so postavili si tudi energijski krog. Energijski krog običajno že narava sama označi. Tam, kjer se srečujejo, se pravi ta kozmični žark, pa center zemeljskih energij in to srečanje bogati določen prostor. In zanimivo je, da ta krog tu ima enak primer kot izpoznan krog Stonehenge v Angliji, ki ga toliko slavijo. Ampak mi imamo isto tu. Mogoče niso te skale tako markantne, ampak energijsko govorimo o enakih vrednosti, o enakih energijah. In ko pride človek sam, ki se energijsko predhodno očisti, res zažari v tem krogu noter. Ja, to je res. To je res. Mi dva smo danes naredila en tak poseben proces. Proces oziroma, čekajte, zdaj bom jaz tole v krogu obrnila, naredila sva tak poseben obred, najprej čiščenja. Jaz to primerjam tako, kot bi recimo kavna šalčka, ki je pač umazana, jo pač najprej spereš, potem jo osušiš, a ne, Jože? In potem pa greš na novo polnjenje. Tako da, Jože, daš čisto vino noter. Ja, daš čisto vino noter. In nazdraviš, dobesedno nazdraviš. In je taka energija. In zdaj, kot vidite, Amelija je šla mečkam bosa, ker dejstvo je, ko greš bos, joj, to je pa še večje sprejemanje. A ne, še bolj začutiš. Pa v snegu pa še najlepše. Ja, ta obred je v bistvu obred, ki so ga kasneje imenovali krst, ki ga je krščanstvo povzelo. Ta obred so že naši daljni predniki delali. Se pravi, da so se očistili, predni so šli v čisti svet energije, recimo v krog noter. No, Jože, ki sva glih pri krsto, pa pri tem krščanstvu, pa pri teh zadevah, tvoje mnenje o izvirnem grehu, recimo? Izvirni greh, a ne? Izvirni, jaz smatram tako, da otrok, ko se spočne v materi, v tem obdobju, recimo 9 mesecev, je v stiku z določenimi energijami, ki so lahko slabe. In to, recimo, ko se rodi, se ga potem se očisti. To je tisti izvirni greh, jaz tako vidim. Bravo, točan. Zaradi tega, ker na koncu koncev, če gledamo, mi se navzamemo vseh energij, ki jih je občutila naša mama, čisto vseh. Med nosečnostjo, kar mama občuti, gre dejansko na otroka. Tako. Ja. In to je tisto, a ne? In bolj, kaj mama se suta, bolj ima potem težave otroka, a ne? In to pri krstu, recimo, če je res obredno narejen, kakor je treba, se te energije v otroku izčistijo, ne? In to so včasih delali tako, da so dejansko otroka ali pa odraslo osebo vodo dal komplet, in tako da je šlo za fizično očiščenje in potem pa so postavili na določeno točko, kjer se pa še energijsko očisti in potem tak energijsko prazen, bi rekel, je šel v ta, recimo, energijski svet, v svetišče, energijsko. Ja,
Neverjeten. Jože, daj zdaj še enkrat povej, lej meni si prej razlagal, ne, tele dva kamna tam le dol. Na sredin, mi dva sva sicer iz sredine gledala na te dva kamna, se pravi, ima ta posebno vlogo, ne? Cel krog ima posebno vlogo. Ne? In krog ima dejansko tri osnovne funkcije, in sicer je to koledar. In tista dva kamna ima ta recimo vlogo, da če stojiš v sredini kroga in pričakuješ prvi žark sonca ob zimskem solsticiju, in ta prvi žark posije točno po sredini med tistimi dvemi kamni, v sredino kroga. Neverjetno. Srbi imajo celo v ustnem izročilu zapisano, da so imeli tudi dve kopije, ne? In ko so se te dve senci teh dveh kopij prekrile, so vedeli za točen datum, da je to recimo, da je novo sonce ušlo, ki bo začelo ogrevati pokrajino in da bo rojstvo vse skupaj. Ne? To je se pravi funkcija koledarja. Isto tako je označen tudi poletni solsticij, ne? Isto s kamni. Pol druga funkcija je bilo svetišče. Imeli so posebenega svečenika, ki je bil nekako vzgajan že kmal po rojstvu, ker tisto otrok, ki se je rodil v posadci v Srajčki, so rekli, ne? So smatrali, da je to nekaj posebenega. Tistega so poleg starega svečenika vzgajali, da je potem rasel z njim, in ko je star svečenik odšel v drugo dimenzijo, je ta nov prevzel funkcijo obredov, ker tisti je znal recimo zdraviti, je znal nekakšne ujme preprečiti, skratka, obvladal je te in poznal te sile narave. To je to. Tretja stvar je pa zdravilišče. Dejansko, ko je človek bolan in pride, recimo, rabeš energijo, da telo lahko premaga to bolezen, da spelje postopek zdravljenja. Ker zdravimo se sami. Tako. Ko si, recimo, ko rabeš, prideš v krog, se napolniš z energijo in telo je močno z energijo komot lahko potem sprovede proces zdravljenja, da se pozdraviš. Tako, se ukrepi. Za hujše primere mu je pomagal pa še svečenik. Wow. A veš, kaj mi še povej? Se pravi, tukaj imamo posebne kamne, ne, spoh tamle na sredin. Eden je astralni vidik, drugi je... Eden je astralni, eden je zemljski, eden nebesni in eden je čistilni. Se pravi, so štiri kamni, nekako, tu so pravilno orientirani vzhod, zahod, sever, jug. Aha, se pravi, so vse vedeli, kam je treba postaviti. Čaki, prej sva se pogovarjala, se pravi, 10 do 15 tisoč let nazaj. A sem si prav zapolnila? 5 do 10, recimo. 5 do 10. Ja, cirka, težko je definirati, ker kamni so stari 200 milijonov let, ne, in mu ne moreš starosti dokazati. Ampak, ko smo mi imeli enega doktorja geologije tu, nam je pokazal sistem, kako se da določiti starost. In sicer, ko dvigneš en kamen, ko postaviš kamen na zemljo, ga zemlja začne od spodaj razjedati. Aha. Deluje korozivno na njega. Aha. Potem mi smo en kamen dvignili in je probal oceniti, koliko je že najeden od spodaj, in je rekel, ta kamen je bil na tem mestu vsaj 5000 let. Wow. Tako da imamo neko približno strokovno oceno. Drugih izročil ali pa zapisov ali tega ni nič. Ja. Vse je šlo v pozabo. Mi smo tukaj sami. In je res taka krasna energija. Tako da, lejte, to je današnji pozdrav izpod krna, tako da uživajte, in ko bo pa Jože imel kakšno delavnico, bom pa tudi jaz objavila, zaradi tega, ker sploh tisti, ki vas zanimajo te energije, dobrodošli, ker mi smo veliko, veliko več, kot se pa mogoče zdi na prvi pogled. Tako da, ko se bomo začeli zavedati svoje božanske esence,
takrat se bo marsikaj spremenil. Ampak res marsikaj spremenil, res pa je, ne, da pridemo do te božanske esence, je treba najprej počistiti ego. In dokler mislimo, da so drugi slabši od nas, pa da smo mi bolj duhovni kot vsi ostali, lejte, še v prvem razredu tistni, še nič ni naredil. Tako da v glavnem, lepo se imejte, uživajte in predvsem imejte se radi.